Je vais vous glacer. OK. Ah, c'est ça, Kayslish. Kam mogel bi vse fenomenalno delati. Mi dva se slišiva. Ne. Se slišiš? Ok, zdaj se pa sliš. Kako ješ? Najbolj čujem. Tako da, evo, začneva od začetka. Sprav danes je z nami Matej Lovše, večkraten državan, pa svetovan amaterski prvak v cestnem kolesarjenju, tudi marsikaj je dosegel že z gorskimi kolesi, tisto na določenih maratonih in pač pri nas na državnih dirkah. Tako da, Matej, dobrodošel, hvala, ker si prišel. Matej je tudi od našega brenda ambasador, tako da bova šla mogoče še kaj o tem povedati. Je pa tudi glih odvozil zadnjo oziroma jutrišnjo etapo Tour de France, tako da bova še nekaj o tem povedala. Sva še obadva malo pod vplivom, kar se je danes zgodil, tako da ja, bo po moje kar začela z današnjo etapo. Matej, ti si rekel, da si ogledal zadnjih par kilometrov, tako da kako, kakšen je vtis glede na to, da še ne veš, kaj se je zgodil na začetku? Pred tem, ne? Ja. Se si predstavljam malo, ampak ne vem, bomo videli, malo me je strah tudi tega COVID-a. Se verjetno ni nič, ne? Ampak več opcije. Ena stvar je sigurno, da Tadej ne prenaša najboljše vročine. Ne? To je ena stvar, pa vprašanje, kaj se je predogajalo. Malo sicer sem spremljal, sem videl neke napade od Vingegaarda pa Rogliča. Tako da to sem malo videl, tako da verjetno je tam potrošil kar nekaj moči. Pa ne vem, bomo videli jutri, no, ampak tudi jutri bo zelo podobna etapa, težja pa še bolj vroča, tako da nič ne upam reči. Ok, ti si to etapo odpeljal, da kar se je danes dogajalo, ti nam pokvaril, tako da ker je zadnjih 60 km tako akcijski film, tako da meni je bilo top. Zadnji spust pa klanc, ok? Zadnjih 60 km, 60 km od cilja se je začel in pol je bil skozi tako. Se bom prevrtil. Drama. Tako da meni je bilo pač gledati dober rezultat, bom rekel, da bi rajši videl, če bila naša dva v spredju. Tako da ja, to je to. Daj mi povej, ti si zdaj odpeljal jutrišnjo etapo na delo. Ja. Glih preteklo je bil nek maraton v Franciji. Tako da jaz sem gledal, v bistvu trije klanci so, med tem, ko prve dva, vsaj po profilu, tako, ko so zrisani, ne delujeta toliko težka, vsaj po povprečnem naklonu. Zdaj pa, kako se ti zdi, kakšna pač v resnici sta? A je tako sploh možno, da se naredi selekcija na tem nivoju, kjer so profi? Ali? Jaz mislim, da na prvega ne. Na Galibije se mi zdi, da ne na njihovem nivoju, ker že pri nas je prišla kar velika grupa čez. No, vse so posamezniki, ki lahko grejo hitreje, ne? Sam mislim, da je še prehmal. Sicer je zelo dolg klanc, v bistvu je od štarta pa do Galibija 36 km praktično skozi na gor. Sicer od začetka prvih, ne vem, 15 km je res položno, s kratkimi vzpončki, pač cela grupa. Potem je na prvi del klanca pred tistem odcepom za Galibije tudi zelo položen, okrog 5%, tako da je v grupi praktično lahko zelo manj vato obračaš, no? Od prvih. Ta zadnjih del na Galibije, mislim, da se ne bo naredila razlika, ker je še predelč do cilja. Tako da jaz mislim, da drug klanc bo že lahko odločal, ampak glede na to, da je od zadnjega klanca do vrha še
čez več kot 50 km do cilja, znaj biti, da bo kakšna malo večja grupa, no? Pa bo na zadnji klanc vse naredil, ker je dost, Aldo je dost težek spon, sploh na koncu, pa v tisti vročini, da mislim, da ne bo potrebe prej razlike delati. Pa misliš, da če Jumbo Visma odpele, ajde, podoben, kukor je danes, rečemo, da jutri, ne vemo točno, kaj se pač z Rogličem dogaja, je to zdaj zaradi paca, mogoče pač le ni bil tako dober pripravljen, pač ne vemo, ampak rečemo, da čudežno dobi noge. A se ti zdi smiselno, da gre kar v napad, ali kakšna misliš, da je taktika najboljši jutri za, ajde, Roglič že vemo, da bo mogel delati za Vingegaarda, ampak kakšna se ti zdi pa za Pogačarja, glede na to, da pač ja, ekipa mogoče ne more tako dober za njega narediti, kukor pa od Jumbo Visme. Ja, za Slovence po moje ni najboljši, da Rogliču napad. Ne? Ker, če bo podobno kot danes, bo za Pogačarja sem težje. Ne? Vsaj tako mislim, ker ne vem, če bo jutri bo zelo podobna etapa, pa če ima probleme, Pogačar zna biti, da ne bo jutri nič drugačno. Ali pa v bistvu vsaj razlike on ne bo nazaj naredil proti Vingegaardu. Upam, da bo, ampak se bojim, da bo nekaj podobnega kot danes, oziroma da bo prišel z Vingegaardom v cilj. Pa ti to logičen, glede na to, da praktičen čisto vsi, po moje tudi z nama, smo pričakovali, da če bojo skupaj prišli na klanc, da pač ima Pogačar uno, da je eno štengo boljši od vseh ostalih. Ajde, jaz sem mislil, da mu Roglič, zdaj ta padec je bil, da mu je da edini, ki mu sploh lahko konkurira. Zdaj na turu se pa pač čita kolesarstvo, že na pol skoraj da ne je loterija, vsaj tako, kaj letos kaže. Je v bistvu Vingegaard un, ki je ta glaven sam, če smo videli ta prve etape, po moje noben ni upu tega napovedati. Jaz sem gledal pred etapo na Eurošportu, Vingegaard mislim, da je rekel eden. Tako da vsi ostali so bili bolj kane za Pogačarja. Tudi jaz. Ja, tudi jaz. Zdaj, za Rogliča težko rečem, no, ampak od paca naprej se mi ni zdel nekaj soveren. Je imel trenutke, ko je pokazal, ampak vedno je na koncu malo zaostal. Ne? Ne vem, jaz nisem pričakoval danes tazga razpleta. No? V bistvu vsaj, če ne druge, da skupaj pridejo. Sicer sem se malo bal res te vročine, ker že skozi sem razmišljal, no, da ima lahko Pogačar probleme v vročini. Tako, ki je imel vedno, sicer baje je to zdaj nekaj natreniral, ampak... A vročino se da natrenirati? Da. Samo zdaj je to dobro. Zdaj, se pravi, se moraš skozi Dubaju voziti. Ne vem, recimo. Zdaj, še eni so malo bolj za vročino, eni so bolj za mraz, tukaj je malo specifika. E, kako vam misliš, rečemo jutri, se pravi, ti praviš, da neke selekcije tudi v zadan klanc, načeloma... Ne, se mi zdi, da bo, no. Zadan, se pravi, do zadnjega klanca, da nov selekcije, pol pa naprej, pa da bo selekcija. Ja, mislim, saj jaz po profilu prvih dveh klancev bi isto rekel, kot če ima ta average naklon, se pravi poprečen naklon nekih okrog 5%, to prvi mislim, da ima še kava malo manj. Malo je to tako, no. Če gleda sam average naklon ni takšen, ampak imaš vmes kar špice. Ne? To je zdaj tako malo zavaja. Ne? To, recimo sploh Croix de Fer je klanc, ki ima v bistvu ful raznoliko. Profil je tak raznolik, vmes ima še celo malo spusta. V začetku je kar dosti strm, potem se malo poravna, pa zadnji del je spet malo bolj strm. Te francoski klanci nasploh niso zdaj zelo strmi, ampak za selekcijo delati je. Ne. Zdaj med najboljšimi vprašanje, če bojo delali selekcijo proti koncu Croix de Ferja, ker je še res dosti delč do cilja. Pa tudi neke ravnine je še od znožja Croix de Ferja pa do znožja Alpe d'Huez. Vprašanje, no. Težko rečem, da bo... Med ta boljšimi se bo odločalo vse na zadnji klanc. Vsaj tako jaz mislim, no.
sicer je pa vedno loterija to napovedala, včasih je pač že prej se razpleta. Pa misliš, da... Mislim, ok, pustimo to, kar se je danes zgodil, ampak če ne bi vedel rezultata danes, ja. Kaj bi mislil, da je lahko... Kdo misliš, da bi jutrišnji dan zmagal? Se pravi, da veš, da pridejo skupi pod klanc, Pogačar. Ja. No, sej jaz tudi mislim. Jaz mislim, da danes je bil pač potek vseh dogodkov, ne vem, je bil nekako tako, da se je zgodil to, kar se je zgodil. In... Podobno kot lani na Montventu, ne? Ja. Recimo, s tem, da je bilo pač kriza veliko večja. Lani niti ne vem, če je bil kakšno hudo krizo, ne? Ma, ja, lani... Pač, je pač skupaj... Pa lani je bilo čisto pod vrhom, ne? Ja. Tako da... Jaz še zmer mislim, da bo, ne vem, zakaj, ampak mislim, da mu bo ta malmo jutri ratal in da bo... Kontra. Pa, no, vam rekel, da dubu nazaj v sajt, ki ga je izgubil, ampak tako. Da bo dubu etapo, pa da se bo dosti boljš počutil. Ali bo pa pač zatrokeril in bo pač čist. Pa sploh tura ne bo zmagal, ne? Ne, hej, ne bo vpet. Ja, ja. Jaz to tako mislim, imam dober občutek še vsem, no. Kolikor sem pred te videl, je moj kolega pisal na Facebooku. Da misli, da bo, da ima dobro občutek, no? Da bo Pogačar zmagal tur. Itak si vsi želimo, ne? Ne, valjda. Da Sloven zmaga, ampak ne vem, vse imam dobro občutek, ker če bi rekel od 1 do 10, kolikrat bo on zmagal eno etapo, 9-krat Pogačar, 1-krat Vingegaard, no? Tako občutek, ampak se pravim, ne vemo, kaj je z njim narobe. A je kaj narobe, ali je bilo to danes slab dan, je bila to samo vročina, je bilo to posledica vseh napadov. To je toliko možnih scenarijev, da je brez veze pametvatno. Ne. Ja, sej. Jaz, glede na to, da sem še v uni teoriji zarote, kako je bilo par Armstrongu, ko smo pol zvedeli čez ves ta cajt, mi je... Ne, ne bom rekel, kar se... ne govorim o dopingu, ampak bolj mislim, glede na to, da ima COVID cela ekipa, ne, ni dvakrat zarečit, da... se lahko načeloma, se tudi prikriva lahko COVID test in če si pa ti bolan, pa imaš take dive napade. Ok, pustimo, to so že spletke, ampak... Ne, jaz to pa doskrat sploh ne razmišljam o tem, samo uživo, kako gledam. Danes nisem toliko uživo, no, ampak na konc, ne, ampak ja, drugač pa uživam. Ok, se pravi, obremenujem s tem. Do zadnjega vzpona bo spanje, pa pa gremo gledati. Bomo videli. ok, greva midva nazaj na začetek. Se pravi, ti si začel kdaj kolesart, koliko si bil star? Da malo povemo o tep, kaj je. 15 let sem bil star. V bistvu sem bil 14 let star, ko sem za Bermo dobil kolo. Želel sem si skuter, dobil sem kolo. Tako da ne vem, zdaj mogoče mi je žal, da nisem skuter kupil. ne, sem se hecam. Potem... S tistem kolesem sem se pač malo vozil, krok in krok. Potem me pa en kolega iz Litije, ki sem mu še zdaj hvaležen, poleg mojega bratranca, Tomas Setničar. Pač vse v sabo na te treninge, sicer sem par treningov res skor bruhal, ko sem šel z njimo, ni bil popustljiv. Ampak sem v roku pol leta zelo veliko napredoval, sem začel hoditi na mountain bike tekme. Jaz sem si kupil drug kolo, ker sem mislil, da je pač boljši in bom pač boljši, da ne morem z tistim osnovnim kup voziti. Ne, 99. leta sem potem začel, 98. sem pač začel mal trenirati, 99. pa pol četora treningi, no, pač vozil sem se skupaj s Tomažem. Bil zelo dober, no, zmagal kar nekaj tekem že od štarta. Pol sem imel v slovenskem pokalu eno hudo konkurenco, Martina Grada. Tudi po mojega ti še poznaš, ker je bil v vašem klubu. Poznam, ja. Vse se še zdaj dobro vozi. Ja. Včas se je tako pel, da pač sem ga na štartu videl, pa pol v cilju, ko smo jedli. Vse se spomnim, ko so bile slovenske novice, pa je bil pa Matej Lovše. Ne vem, če je bil še kdo iz kjerega drugega kluba. Golčar? Martin Grad, misliš? Ja, ja, mislim tako. Ja. Včasih na MTB dirkah so bile slovenske novice, ja. Pa Golčar, pa Lovše, pa ne vem, še bil, a pa Noč. Noč, dobro, ja. Drugih je bilo pa pol... Drašler, jaz ste imeli vi, ne? Ja, vsi so bili v slovenskih novicah. Tam je bil, pač je bil Grad.
sta bila šola, mislim šolar, pa je bil tudi Kajzi, ki mu je šlo kdaj zelo dober, Drašler, Miki, pač tam jih je bilo Miki je še cel gang. Miki je še kaj jaz, par let dlje ustraja kot jaz, grad je spet nazaj prišel, ampak spet na cesti, dela kilometrov več, ki jih je prej. Da ja, smo vsi. Čak, prej si rekel, da te je ta prijatelj, da te je spravil do tega, da si skoraj ko zlov. Mi smo se s tabo, da ene, dve let nazaj smo šli prvič skup tako za par dni v Kranjsko goro. Uh-huh. Takrat si se ful lepo vozil. Tako, ja. Za ene, ki smo, ki v Klanc gor bolj supihamo, pa ko mi čakamo, da je konc, da gremo lahko dol. Nekaj, da sem šel prepočas. Ne, pač tako, si se za slovenskega kolesarja si se zelo dober vozil, če gledamo, da vsak slovenski kolesar, vključno z mano, ki vidi, da je nekdo slabši z njemu v skupini, pač moraš pritegniti sam zato, da vidi, koliko on trpi. Vedno je najebe, ne? Ja, to mora pač, vedno je tako. In me zanima, od Heti, se mi zdi, da oni, ki ste res dobri, da oni se lepš peljate, kot oni, ki smo tako tam, vaški posebneži. Ja, pa navad je tako, ne vem, pač mogoče se ne rabeš dokazvati, no. Ne vem, da je to v glavi, no. Ne vem, meni se, v bistvu jaz sploh zadnja leta, pač se na tekmi sem se probil dokazati, no. Zdaj, čist zdaj proti zadnje dve leti, mogoče niti na tekmah več ne, ker pač pol rad kolesaram, pa na tekme zelo malo hodim, par tekem na let si vzamem čist tako za sebe, da se pripravim. Drugač pa, prej sem se pa ja, pač na tekmah probil dokazovati, na treningih pa niti ne, no. Da bi se zdaj, pač tudi tako filozofijo imam, da če grem z nekom na kolo, grem z nekom na kolo, ne da se zdaj mu kažem, koliko sem močen. Jo, se opravičujem, sem mogel samo nekaj na hiter napisati, se pravi, podaril bomo tudi dve majci, se pravi, če ima kdo vprašanje za Mateja, naj napiše v komentar na YouTubeu, jaz upam, glede na to, da je danes prvič, ne mi zamert, upam, da bom jaz to lahko spremljal. Kaj, da boš ti dobil majca? Ne, če ne, bomo pa lahko pa napišete, bom dal še številko v komentar, lahko tudi pošlete SMS, pa bomo pač tam videli, lahko tudi pokličete načeloma, če hočete. Bom dal številko 0419134475. Če kdo poklicu, ste v etru, date Mateju pač vprašanje, lahko tudi vmes. Ne pretežkih dat, no. zdaj bova pa, ki mi je zanimiv, da v bistvu ti si v čas, ki si začel voziti, pa ki si začel res orang trenirati, koliko časa si preživel na kolesu oziroma koliko ur treninga je to, rečemo, ki materi nismo navajeni, mogoče toliko trenirati. Pa. Štarta zdaj? Načeloma kar zdaj. Tako, 15 do 20 ur na teden. Ok. Bližno. Sam? Nisem. Bi mislil, da je več? Ne. Mislim, imam razne podvige, ko sem imel tudi do 30 ur na teden. Ampak to je tako, bom rekel. Jaz zrejem sam po telefon, če bodo klicu. Na prste ene roke sem lahko prešljen do tega. Načeloma je pa tam med 15, 22 recimo ur še, pa se pa kar ostavim. Ne, kad ti, jaz se spomnim, pozim, kadarkoli se pogovarjava, ti mene rečeš, da si bil že sam na, že sam, da si bil na Zwiftu. Je tako, kdaj 4 ure, bil, plus sem to pol na teden to pride. Jaz nisem vsak dan 4 ure, ne. To je to res. Ja, teda, zadnje čase sem recimo 5-krat do 6-krat na teden na kolesu, no. Večkrat, zdaj že po 5-krat, probam imeti mečkaj več pauze, malo sem starejši že. Načelo me pa tako, da pri mountain bike-u sem začel recimo tam 2006 leta, ko sem imel trenerja še Petra Vesela. Uh-huh. Začel dost manj trenirati. Nam zdaj rekel, da nisem nič treniral delče tega, ampak manj pa bolj intenzivno, bolj pravilno in sem res v roku enega leta dvignil se rezultatsko kar zelo dost. No, tudi glava je bila druga, miselnost druga. Zato pravim, da je včas, ki pravijo, da je eni ustrajal leto, dve. Jaz sem do prvega naslova državnega prvaka v mountain bike-u sem rabil
9 let. Prej so bili v bistvu taki, v mislih sem že v bistvu nehat, so bili prebliski, pa sem zmagal že tekmo slovenskega pokala absolutno pred 23 let v Kamniku, glih pred Mikličem. To je bilo 2004, ampak to je bilo čist po poškodbi, se pravi, sem bil čist svež, se pravi, prej sem ful preveč treniral, ne. Yeah. Svežina, pa sem takrat, pa so bili pa tisti mehni par rezultatov, ki me je gnali naprej. No, pol so pa, ko sem začela sodelovati s Petrom Veselom, no, pol sem pa začel razmišljati drugače na vse skup in se je v roku, se pravim, čez zimo že spremenilo. Veliko sem začel tudi peš hoditi, ker sem prej bil večino sam na kolesu. In od takrat pa praktično do 4 leta nazaj sem bil vsako zimo samo hojal na hribe. Zdaj si dobro si načel to, sva načela to temo, kar se treningov tiče, ne, ker to mislim, da ljudi ful zanima. Ne, jaz opažam, da rekreativci spohuni, ki rečemo, če veliko delaš, pa da imaš, ne, da imaš druge obveznosti, se pravi, da ni sam kolo, moraš dejansko imeti nek počitek in ne moraš, mislim, za te po moje ni najboljš, da imaš vsak dan trening, ker jaz takrat, ko sem se zase, rečemo, v redu pelil, vem, da sem bil vsak dan na kolesu, začel se je z, ne, 20. februarjem, rečemo, ko sem hodil ta malo Franjo, takrat zelo dobro odpeljati, sem bil takrat do Franje, mogoče 3 dni nisem bil na kolesu, se pravi, to govoriva marc, april, maj, začetek junija, se pravi, dobre 3 mesece. In zdajle, letos, rečemo, sem opazil, ok, mogoče se nisem na klanc tako dobro pelil, ampak vse ostalo, ok, res imam kolo, uberales, ampak... Ja, v bistvu ne, res, bajk se ful pozna, pa tudi, da sem... Nisem šel vsak dan na kolo. Zdaj, ko sem se kakšen mesec nazaj, sem se začel skoraj tako 5-krat na teden voziti, sem se v bistvu slabš pelil, kot takrat, ko sem šel sam 3-krat. Star si rato, veš. Mislim, ja. Ne, hočem reči, da je počitek v bistvu glih toliko pomemben, kot trening, ne, da ni... Pač povej malo, kar se tega tiče. Ja, sigurno, ne, sploh, se mi zdi, da v kolesarstvu nasploh smo ful obsedeni s tem treningom, ne. Zato pravim, da je tudi jaz, da je počitek ful pomemben. Ker se mi zdi, v osnovi preveč treniramo, no. Tisti, ki imajo čas, sploh. Sigurno bi bilo treba malo manj. Ja, so razni rezultati, pa ful treninga, so kolesari, ki imajo res ful treninga, pa so dobri. Ampak jaz mislim, da to na dolgi rok, oziroma, če bi gledal na procentualno, na vse prebivalstvo, da to sigurno ne pije vode, ni to pravilno, ne. Ja. Sicer tisti, ki imajo rezultate, bojo rekli, da je to edino pravilno, full trening, ampak to je tisti ruski režim, no, ki bi rekel, da je pač eden od 10 pač nekaj, ne. Počitek je full, sploh pa, če imaš, če nisi ti profesionalec, ne. Če imaš ti izravno obveznosti, družino, pač službo, stresno službo, odvisno kako službo imaš, ne. Če ti lahko ob 2 ali pa ob 3, eni celo ob 2 pozabiš na službo, pa je to čist drugače, kot eni, ki pač imajo službo, ko je treba zelo veliko razmišljati, se sekirajo, stres. Ful je enih dejavnikov, ki moraš upoštevati pred treningih, ne. Kako je pa, zdaj si se, ti si se, imaš tudi eno novo poslovno pot, ko imaš spletno stran, imaš M-Life Coaching. Ja, Cycling. Cycling, M-Life Cycling, tako da, če koga zanima, sami je, treningi... Je še v izdelavi, ampak ok. Je v začetni fazi, pejte gor, si pogledajte. Matej ima vsaj 2 desetletji izkušen zdaj, dobri. 2+, tako, ja. Ja, no, sej. Sej. Daj mi povej, kaj je on ta prv na svet, da dava, da počas začnemo malo informirati ljudi v Sloveniji. Zato, ker vsi pravijo, da je sam vose in je to to. Kako bi, rečemo, da sploh začneš pisati nek plan za kolesarja, kaj vse moraš vedeti, pa kjera vprašanja sem mogoče na začetku zastavil, da bojo mogoče že sami približno zastopili, kaj, da se pravilno lotijo, no, se pol pa tebe, ja, kontaktirajo, bo še najboljše. Se osnova je sploh, kaj si želiš, ne? Mislim. Zamisliti, ne?
vsi hočemo zboljšati rezultat, oziroma ne vem, da boš dober ali pa odpeljal v Franjo ali pa še kakšni višji cilji. Ali si moraš to zamisliti, ne, koliko imaš sploh časa za to. Ne. Mora biti eni taki realni cilji. Ne. Sicer se to se da potem skupaj, lahko s tistim, ko ga treniram, pač skupaj. Se sprava k tem, k treningom, pa dorečeva malo, pa razmišljava o tem. Ampak sigurno je treba vedeti, prvo moram vedeti starost, koliko časa se s kakršnem koli športom ukvarjal, že na kolesu, ne vem, leto, dve, tri, kolikor koli. Koliko ima časa, kako je službo, kako je z družino, koliko je pripravljen investirati v to svojega časa, no, kot sem že prej rekel. Zelo, zelo veliko enih podatkov rabim, no, ampak to je najlažje ena na ena se z njim spoznati, ga tudi videti, kako ima razmišljanje on, ta oseba, potem pa pač lahko... Se pravi, glede na to, da imaš več teh trening planov na spletni strani, se v bistvu vsakega lotaš individualno, da spoh vidiš tudi, če bi on hotel reči, ok, jaz bi imel pa ta najboljši plan, pa če se na koncu v bistvu vidi, da nima toliko časa, je načeloma in zate škoda investicija časa, kot tudi za njega, zato ker ne bo dobil teh rezultatov, ki jih hoče. Ja. Pa na koncu se lahko oba nezadovoljna. Ne. V osnovi imam rad, da se pač v živo pogovorimo, če se le da. Zdaj, če se ne da, se pač probamo, se imamo zdaj v teh omrežji socialnih dosti. Se na tak način zelo fajn je tudi, da imaš kakšno vožno, da malo vidiš tisti sploh, ki so že nekaj s kolesom vozili, da vidim sploh, kako se pele na kolesu, koliko ima že izkušnjo s tem, pa če pa naprej, ne, to je čist individualno. Ok, se pravi, v bistvu vsak, če je iz Slovenije, v bistvu, ki tebe kontaktira, se probaš z njemu usest, mogoče že prvič greš na kolo, zato da vidiš, na kakšnem nivoju je in pol pač naprej, v bistvu je kar... Iz tvojega stališča zelo, ko bi rekel, pravilen pristop, pa ti kar veliko časa vzame, ne? Ni zdaj, da bi... Ja. Mislim, sigurno je, meni je lažje to sploh, pa trenutno, ko sem še, imam pač, tako ali pa tako imam službo, take stvari, da nimam neki veliko kolesarjev, ampak tiste, ki je zelo fajn, da se pač pogovarjaš z njimi, no. V osnovi je to največ vredno. Ne mi povej, kako bi pa ti svetoval kolesarjem, ki začnejo, se pravi, po večini vsi najprej kupijo kolo, pa grejo pa opremo, oziroma opremo po večini v Sloveniji še celo dobi. Se pravi, kjera je ona izmed nujnih stvari, ki jo morajo imeti, ki začnejo bistvu se s tabo pogovarjati, oziroma če hočejo resno trenirati, ok, si vemo, se tudi sponijo, bi lahko pač treniral, ampak rečemo te, ki že imajo nek kolo, zdaj, je to gorski, je to specialka, kaj bi svetoval pač vsakmu, da ne vem, kjeri so te pripomočki ali... Ja, čisto osnove so, recimo, osnove so, da imaš pač cestne pedale, SPD, gorske, take stvari. To so osnove, ampak jaz bi priporočal, da se tudi recimo sploh začetniki naredijo in bike fitting, ne. Se pravi, nastavitve kolesa, pravilne. To, da pač vsak nekaj po svoje naredi, je to tako, tako. Zdaj, ko imamo toliko enih inštrumentov, pa toliko takih sodobnih pristopov k tem, je smiselno, pa tudi dokaj dosegljivo, sploh če gledamo, v kakšnem rangu se zdaj kupuje kolesa, je zelo dosegljivo tudi ta bike fitting narediti, ker v osnovi je, da se ti fajn počutiš na kolesu, no. Potem pa naprej. Pa bi se to, v bistvu bike fitting je skoraj da najboljš narediti, če se le da, zdaj to odvisanje tudi od Twitterja, skoraj da ne že pred nakupom kolesa, ko poslušamo, da ima dost ljudi, v bistvu pride na bike fitting, pa imajo, ne vem, vsaj kakor sem se zdaj enom pogovarjal Vračičom, on kaj eden izmed ne vem, ta glavni skorane v Sloveniji za bike fitting, da on, ja, dobi ne vem koliko, tudi nazadnje, ki so bila z Rebeko tam, pač ta prva stvar, ki so oba dva videla, je, da ima pač pravela kolo. Ja, in... v osnovi je že to problem, mogoče, da
Vse kolesarske trgovine imajo to, nekateri prodajalci so zelo dobri, pa zelo dobro svetujejo. Ne? Sam pač vedno je tako, da imaš dobre, imaš slabše in že v osnovi, če zbereš narobno velikost kolesa, si je že to problem lahko. Ne? Tako da je boljš mogoče se res posvetovati prej z bike fitterjem, nekoga dobiti, pa da ti malo predlaga, kako pa kaj, pa potem z njim sodeluješ naprej, ker res je to zanemrljiv strošek, predvsem. Ker meni še vse ni jasno, kako zbereš kolo za, ne vem, zdaj so kolesa 5-6 tisoč evrov plus naprej. Do. In na koncu pa rečeš, bike fittinga pa ne bom naredil. Tako, ker bi imel en dober avto, pa gume, stare zimske gume voza polet. A pa ne imel izpite za avto, oziroma še en kol avto voza. Ja, a pa pa niti za bencin imaš več. Ampak to je zdaj, včasih je bilo to mogoče drugače, ker je res bilo kolesa mogoče malce nejš kupil si, spraskal si komi za en kolo, ampak zdaj pa to na takem nivoju, da mislim, da bi bilo to mogla bi že skoraj vezna zraven kolesa, pri takšni ceni bi mogla bi že skoraj bike fitting bitno. Ne, mislim, sej največ, kar ti bike fitting da, je mogoče to, matro se boš v vsakem primeru na kolesu, kar ti pa daje pa mogoče un dodaten udobje plus izkoristek moči. Če je pravilen bike fitting, boš tudi v bistvu več, boljši izkoristek moči imel, zato ker ti več mišic dela, tudi rečemo za triatlonce, ki imajo pol po kolesu imajo še tek, je še pač to pomemben, ne? To sem pač tako, bike fitting je un must have, jaz mislim, da ker začneš kolesariti. Jaz mislim, da jaz. V teh, sploh pa tako, kot pravim, že skozi podarjam, v teh časih sploh ne bi razmišljal drugačno. Ok, se pravi, tebe kontaktirajo, ti pošljajo mlifecycling.com. Dobar. Daj mi povej, kaj... Lahko mi tudi na Instagram, lahko mi tudi na Facebook, če me najde. Ok. Čisto sem. Bomo po končanem streamu bomo dali v opis spodaj, okay. Tako da evo, to je to. Daj mi povej, kaj imaš za en kolo zdaj? To je dizik za njega. Ne vem, kdo mi ga je prodal. Zdaj ne vem, moram lahko reklamo delati, ne? Lahko. Pinarello Dogmo F12. Nimam ta novega modela. Nimaš ta novega modela? Ne. Se mi zdi, da starejši kolesari, če si že lahko pač v tem rangu, ko si že toliko cajta na kolesu. Se mi zdi, da kar se tako, jaz sem vedno bil un, če si zelo visok v tem športu oziroma, da hočeš nekaj še ven potegniti, sem bil vedno mnenja, da tudi če si v minusu, moraš vedno obračati stvari. Ti si pa po moje eden izmed unih kolesarjev, ki ima še zdaj 10 let stare drese doma in čaka, kdaj bo končen lahko kjer ga stran vrgu in tako naprej. Jaz sem tist, veš, ki imaš doma stvari, ki imaš majico staro 10 let, pa jo nisi že 9 let pa pol obleku, pa je špara za boljše čase. Pa ne kolesarsko, nasploh. Dobar, ne, to, ni tako, tukaj se mi dva orang razlikujo. Ja. Ni tako, ampak je bliz. Ne, pač tako, ki, ne vem, iz mojega vidika, ok, sem v drugačnem položaju kot ti, ampak jaz pa niti ni uno, da, ne vem, da mi je nujno menat vsak let, ampak že zato, da lahko pravilno svetujem, pač dejansko moraš konstantno menjavati. Pač folk reče, da se preseravaš, da ne vem kaj, ampak če ne sprobaš, jaz ne zastopam, ko lahko pol spoh pravilno svetuješ oziroma rečeš, da nekaj ni v redu, da je v redu. Ker zdaj so tudi v Sloveniji, so kupci koles, so ratali, oni, ki so že zelo dolg časa noter, so zelo pač tako. Eni znajo več, kot kar večino trgovcev v štacunah. In se mi zdi, da moraš konstantno gledati, ok, to je prišlo novo ven, to moramo takoj vzeti, to moramo stestirati, zato da veš, drugim reč, ne. Mogoče 5-10 let nazaj sem še čist drugače razmišljal, sem rekel, ok, pa se to je v redu, kaj se takrat so bili kolesarji, tako, pač so se vozili, se spomnim, kaj je sem, 15-20 let nazaj, v Kamenški Bistrci, ko sem začel forkros pa dual slalom voziti, so se tam menedžerja vozili, sami starejši kolesarji, ni bilo. Ja, zdaj je kolesarjev pač tako, malo morje, ne? In moraš, v bistvu,
morajo trgovine pravilno svetovati, pa morajo vedeti o produktu. Ne? Sigurno, sploh če si prodajalec, ne? Na tak način sigurno je fajn, da si izobražen, plus to, da je zelo fajn, da voziš te stvari, ker pol boš znal svetovati. Ne? Sej, jaz nimam toliko star kolo, no, da bom zdaj rekel, da sem ful za časom, ampak ja, imam tudi rad nove stvari. Zdaj, mogoče zadnja leta je zdaj toliko šlo vse na hiter, da se tudi hiter zamudim, no, s te menjave, ne. Slejke prej bom tudi jaz zamenil, ne, ampak mogoče mi je bilo malo stresno zdaj sploh poleg vseh drugih stvari, ki imam še, ki ni samo kolo, ne. Je bilo malo stresno to, da bi še to skozi menjal. Vse gorsko kolo sem tudi praktično zdaj samo v 3 letih zamenil 5 koles, ne. Ampak, da se pa mogoče malo ostavil. Se pravi, si več menil gorce, kukor pa specialke. Ja, 3 gorce, pa 2 specialke. Ne. Ampak, mogoče je zdaj to, no, v tem zadnjem obdobju, ki je bilo pa res vse na hiter, pa COVID, pa te stvari, pa s temi dobavami se mi je malo ostavil, ker sem se malo strašil, da pač tudi vsem pa ne bi brez kolesa ostal. Ja, pa da bom pol leta brez kolesa. Ne. Vsem pa ne bi jaz kupil zdaj en kolo, ker niti ne vem, kak bo, pa ga moram naročiti zdaj. Ne. Slej, kaj prej ga bom, ampak ni bilo pa to nujno še. Okay. Ja. Zdaj, kaj je malo morje koles zuni, ti si leto si dobil za gorca imaš Cannondale, se pravi specialko imaš Pinarellota. Če ne bi bilo uver, da kjer kolo... Sem komplikator. Je pa sej, naštej vse, kar bi imel, tako, ali pa saj te glavne stvari. Škaj, Pinarello mi je všeč, ker je le malo drugačen od ostalih. Italijan je... Glede na to, da si mi rekel, da je bilo... Kdaj si prvič vzel Pinarello? 4 leta nazaj? 2019. 3 leta nazaj? Ja. Ja. Si rekel, še 5 let nazaj si govoril, nikoli ne boš imel Pinarellota. Pa Asos. No, zdaj si šel na Pinarello, pa imaš Asos robo. Pa ja. Tako, men jaz najrajš in svetujem in tudi govorim dejansko to, kar bi se zelo težko se kaj prikrivam. Daj mi povej, kaj te je prepričal pri te dveh? Dejansko bi lahko imel kar koli hočeš, ni nujno uno, da voziš to, nisi več v nobeni ekipi. Tako da, kaj te je uno prepričal? Kaj se spomnim prvega klica, ki si mi klical, ki si prišel iz prve fure. Tako da, hajde, povej. Dobar, jaz sem slab prodajalec, jaz pač bom povedal, odkoliko je res. Prvo kot prvo, takrat sem imel, 2019 sem imel možnost, pač moj sponsor še zdajšnji, ne, GTG Plin, moram moment, mi je ponudil, da si izberem kolo tak, da ne bom rekel, da bom zaradi kolesa slab. Ja. Pa sem razmišljal, kaj bi imel, sicer je več opcij, ampak na koncu mi je pretehtal to, da je pač mal za srce, pa sem izbral Pinarello. Sicer nikoli ga nisem vozil, nisem vedel, načeloma so rekli, Italijani so lepi, niso pa zdaj neki performance top, ne. Yeah. Ampak me je zelo prijetno presenetil. Mogoče res ni tako lahek, kot so Specialized, ne, BMC, Scott. Yeah. Ni velika razlika, ampak ko ga pogledaš, je to. Se z užitkom usedeš gor, fajn je. Ampak no, se pravim, to sem hotel povedati, ko sem se usedel na njega, zelo tok je bil. Sem vzdol pelo, sem res čutil, ne vem, rekel, to je to. Ne vem, zda smeškam, pelo sem se, pa sem se smejal. Prvi trening. Tako nekako je bilo, no. Ti se bolj spomneš mogoče, kaj sem rekel, ampak sem bil kar navdušen. Jaz se kar spomnim, da si takrat... da je bilo, ko si prišel po furi, si rekel, moja še zdaj ne more verjeti, da 45 minut po furi, pa se meni še vedno smeji. To je bil na ta glavan. Ne, sej, pač se mi zdi, da vsak bajk zdaj, ki je na nov zuni, mislim, že res velikih je lepih, meni sicer nekateri, ne vem, glih prejšnji teden, ko smo imeli tele novice isto na YouTubu, ne vem, Scottov ta nov bajk, pač meni, mogoče bi, ko bi ga v živo videl, bi bilo drugače, ampak
je kar neko skropucalo večjih koleskab zmešanih. Pol je trek, ki je sicer meni je všeč, zato ker je nekaj čist drugač, kukar pa so imeli, kukar je pa imel kdo do zdaj. In to pač meni je ful dober. Ampak je pa spet, ne vem, te, ki so ga tehtali zdaj na turu, je imel 8,3 ali 8,4 kile. Veš, da nisem za treka, ne vem, no. In to mi je v tako pismo. Ta BMC, ki ga zdaj vozim Time Machine, ima 7,3, 7,4 s pedali z vsem v red. In da imaš dodatne, skoraj kilo, mislim ja, kilo dodatno. A se veš, da smo vsi obremenjen s tem, ne? Pa se ni, mislim, dejansko se drugač kolovoz. Ni vse, zdaj vse. Tako, da bi bilo to neko nakladanje, ampak ko imaš ti kolo, spoh obroči, ki so hitri, pa da ni kolo, ko priješ v klanc gor, da si kar na elastiki, mislim, je ful velika razlika. Ne vem, jaz zdaj le ta kolo, ki je kle zadi, ne vem, koliko se ga kaj vidi. Bianchi 20 let star, ki mi ga je kolega posodil, zdaj le, ko čakam na BMC-ja. Pač sej se zapela mene, ampak kaj je več kot to, da se grem 30 km zapelati, spoh mi... Ja, čak, kaj pa pa gre od ta točke A do B. Čisto v redu, samo jaz nimam vole. Ja, verjamem. Dobar, greva mi dva še naprej. Šla sa že čez kolesarske treninge, daj mi povej specialko. Kaj bi, to nisi spoh še začel, kaj bi imel, če bi imel lahko na razpolago vse? To sem že vsakmu pravim. Zdaj nekih pet firen, ki pač jaz, ne vem, skozi imam v mislih, da tukaj ne moraš zgrešiti. To čeprav si prej rekel Scott, da je kar nekaj, ampak ne, tudi eden izmed teh, recimo meni. Mislim, fora je, da meni je vizualno, to mi je ni všeč, če daš... Jaz se vedno vprašam pri top kolesih, če bike pride, ne vem, zdaj govoriva v razredu 8 plus jurjev, pač ti mora vedno biti lep. Se lahko, da velikim je ful všeč. Sam jaz, ko vidim, ne vem, sprednjo vilico mi je tak, kot rek. Ko vidim en del, zadnji trikotnik mi isti, kot pri servelotu. Ko vidim nekaj drugega, mi isto. In bo, ko gre vse skupaj, se mi zdi, kot da vidim Frankensteina, ki ima ta del od unga, uno od tega in pol mi ne deluje kot celota. Ja. In mi je, rečmo, edik od Scotta, trenuten, mi je dosti bolj všeč, kukar pa rečemo ta foil. Eno, se jaz bi itak edikta, če bi imel. Mislim, pač, jaz sem bolj klančar po duši in meni aero kolesa, ne da niso všeč, ampak niti ne gledam za njih. No. Je pa tako nekih, ne vem, Scott, Cannondale, Pinarello, BMC, recimo to, zdaj čist takoj lahko rečem, da karkoli bi se pelo, bi se super pelo na njih. Se je še kar nekaj firma, tudi Kenjo, recimo, take stvari, so super kolesa. Ampak to, ki je recimo, imam občutek, da če ga kupiš, se ne mora zmotiti, da bi bil slab performance. Zdaj, na pogled mi je pa, še vse, pa če že dam na en tog narja, mi je Pinarello nekaj malo drugače od ostalih. Tudi zdaj mi je BMC, se veš, ko sem zvena govorila, jaz sem rekel, da bi imel Pinarello ta ali bi imel pa BMC. BMC ima mogoče ene stvari še dosti boljše. Ampak trenutno, recimo, čisti iskreno, ko pogledam črnega BMC-ja ali pa Pinarello z malo barve, je tist, ki mi srce pol malo bolj zaigra. Ampak, če bi zdaj možnost, BMC Pinarello. Mislim, jaz, mislim, meni je Specialized, mi je ful... Sorry, to sem pozabil, Specialized še eden izmed teh. Mi je ful všeč. Je pol še kar ene par brendov, ki so mi tako, vsaj vizualno všeč, vprašanje je pa, koliko pol, ki bi jih vozil, ne. Ker jaz, mislim, problem je pri meni, ker sem tak, da pri produktih ne morem iti nazaj. In pol vedno gledam, kaj bi lahko imel še boljš in se mi kar v glavi zdi, da se bom boljš vozil zaradi tega, ker imam pa zdaj nekaj pač boljšega gor. Kar je tako. Pač, si kriv, ne, zato da jaz se tudi ne morem nazaj. mislim, pri kolo je dejansko res nekaj tazga, ki se ful pozna, a imaš ti dober ali imaš pa slabo. Že rečemo obroči za jurja karbonski, pa greš pol na ne, dva jurja pa pol, je zelo velika razlika. Pa če greš ti še na obroče, zdaj te novejši, ki so še
dražji. Ne vem, jaz zdaj le vozim od Princetona, s keramik spit ležaji, tjum pestami. Mislim, prvič imam tubles, ker sem jih še en let pa pol nazaj, pač ne bi dal gor nikoli. Smo vozili tubles, ne, na MTB-ju 15-20 let nazaj se je začel, ali tam, ki je imel sam Hutchinson praktičen tubles. Prej vsi zračnice vozili. Ja. In sem rekel, ne, to za specialko, ker sem probil, po moje 20, sem probil tubles Hutchinson plašči in mi pač ni, dubil sem defekt na drugi furi in sem rekel, ne, hvala, na ta prvi furi in nisem dal pač več gor, sem imel zračnico not in to je to. Zdaj, lepo mlekac je zafilil že ene parkrat mi, nisem ostal na cest in vožnja, ne vem, je ful udobna, jaz pa imam preveč kil, se pravi, ne vem, okrog 90, pumpam 6,8-7 barov in se pelam k profesor, tudi na spustih dober prime, ok, imam plašče te od Pirellija, ki so vsaj meni trenutno so mi eni izmed boljših, prej sem imel Vittorio, ki ti voziš, isto super plašč, tako da pač ok, od Pirellija ta je mogoče malo bolj puncture resistant, bom tako rekel, ali pa ga ne deformira tako hiter, ker tam pri Vittoriji se je takoj, greš čez makadam, se hiter vidijo te zareze noter, ne, kaj je. Škoda, te ta boljše plašče so kar občutljivi, ne, ki so bolj mehki. Mislim, se ta od Pirellija je bistvu še dražji, ka je kot 75 evrov. Tako da, ja. Okej, okay. Kva se sploh hvatila povedati? Do obročo, ne, ker se, če bi dal obroče na tistega Lebjankija gor, druge, bi se čist drugač pelo. Ja, valjda. Mislim, sej, ukvir pa obroči so najbolj pomembni. Ok, ukvir si povedal, kaj pa obroči? Obroče imam pa zadnje leta, ali imam od kampe Boro, Ultra, ali pa, kaj že, Fulcruma, ja. Racing Speed, pač meni se zdi tudi, kot bi rekel, par auto Volkswagen, ne, da je tis bulletproof, top obroč, pač, za vsak dan super obroč, nobenih problemov nima z njim, dela, lahek je. Jaz sem zdaj gledal, pač, ker sem imel, malo sem imel pomisleke zaradi diskov, ne, to je bilo zdaj dve let nazaj. Disk bo, disk imam, bo težek kolo, ko sem razmišljal, da bi vzel na brez diskov ali ne, ker sem pač tista šola teža. Pa sem rekel, pri takem dnarju pa novih kolesih bom vzel pač disk. Pa sem pa pač gledal, da bo čim lažje obroči in takrat so bile pač na mest Bore Fulcrum Speed. Jaz pač ne gledam razlike med tem, ali imam jaz Shimano gor ali nimam Shimano, pač tist, kar meni bolj paše, tist vozim. Ker prej sem imel Boro pa Shimano, ne. To načeloma je, ne gre skupaj, ampak meni gre. Tep ne gre, ok. Ni šans. Ja, ampak to so bili super obroči, tako da na to prisegam. Imam tabularje, ravno tudi spet zaradi teže sem gledal, da čim lažje vse skupaj. Sicer je načeloma tabular tako, da imaš lahko malo več problemov z njim, no. Da če te nek spusti. Ja, menjave so lahko malo bolj problematične. Ja, nisem pa iskren povedal, nisem še vozil tublesa. Da mi povej, kako je pa se načeloma vse druge stvari, power meter ti imaš od Asiome gor, ne? Da si zadovoljen. Zelo. A misliš, da se boš šloh navadil voziti brez power metra? Veš kaj, en preklop bi mogel narediti. Če bi res sam za užitek vozil, bi jaz sam še rekel, stran vse. Še števc bi dal stran. Ampak, se veš, to ni, jaz nisem, pa bi že zdavni začel. Nekaj te, ne, mislim, power meter mi je sigurno nekaj pokaže, ne. Ampak je pa res, da si pol s tem številkam toliko obremenjen, da ne moreš brez. Imam pa dneve, ko vse sklopim. Sklopim pa se grem pelat. Ne vem, no, jaz sem to, kako se rekel, če se bi lahko navadil. Če ne bi tekmoval, ja. Če pa tekmuješ, ne vem, je pa čas že tista, kar nuja, no. Kako pa treninge pišeš, ali lahko sploh spišeš treninge brez, da brez da ima power meter. Moš vedel, da sem iz starih časov, da sem že od 99. leta na kolesu, tako da takrat nisem vedel, power meter je tako, kaj raketa zdaj od nase. Mislim, ja, sem v današnjih cajtih, a lahko spoh še, mislim,
A dobiš te prave podatke ven, če je kolesar brez parametra? Veliko težje. Veliko več pogovora treba, veliko več individualnega vložka. Ne? S parametrom je dosti lažje, vse skup. Zdaj imaš recimo program Training Peaks, ti pač tisto, ko ga treniraš, naloži te stvari, vse podatke iz parametra na Training Peaks. Imaš programe, ki ti izračunajo tudi recimo tvoj FTP, se pravi. Moč na pragu, takšne stvari. Dosti enostavno je pol te treninge napisati. Ne? Potem je sam stvar prilagajanja na posameznika, koliko nečesa dodaš, koliko je pauze, take stvari. Je pa fajn, zelo fajn, da zraven še puls uporabljaš, ker tam vidiš pol tudi več podatkov, se pravi utrujenost, odvisen, koliko varira puls, takšne stvari. No? Okay. Se pravi, kar se tiče samih treningov, prvo gledaš, da je, če je power meter, se ga dela po power metru, če ni, je puls, če pa to, nima nič od tega, je pa načeloma že malo težje napisati. Seveda je težje, no, pač moraš pol imeti ene meje, do kam lahko greš. Vse se da, treninge se da brez vsega pisati. Ja. Sem zdaj vprašanje, kaj si želiš, koliko natančno, take stvari. Koliko tisto osebo, ko treniraš, poznaš. Čas smo lahko, recimo, sploh s Petrom Veselom, bom rekel, zdaj, ki pač malo ne. Vidim. On je vedel že, ko me je pogledal, ali pa tako, ko so se pogovarjali, je vedel, koliko je ura. Ne. Kaj lahko danes delam, kaj ne. Če ti nekoga poznaš zelo dobro, se vsak dan slišta, to recimo čist individualni pristop, tudi tak stvari, je to drugače, to lahko ful boljš narediš. Ne. Ne. Jaz moram samo povedati, tale računalnik danes je malo bogi, tako da če bo crknalo mes, bo takrat pol zaključila s streamom. Če ne pa je. Tako da ja, sem toliko, da se ve. Kar se tiče majco, če ne bo, vsaj do zdaj vidim, da še ni nobeden komentiral. Če se kdo najde, da komentira, če ima kdo kakšen vprašanje za Mateja, napište. Če ni ugledal, bo pa pila malo. Tako da, daj mi povej, se pravi še za naprej, kar se tiče samih treningov, če, se pravi, če kolesar pride do tebe, prvo je, se pravi, tako se omenila, je power meter, pa potem srčen utrip, če nima tega, definitivno, mislim, če hoče biti resen, mora nekaj od tega kupati, no. Srčen utrip je že fajn imeti, no. Zdaj, načeloma tisti, ki so malo resni, že to imajo, no. Ker se pač nekaj hočejo več narediti, pač zelo malo ljudi pozna, da ne bi imeli te tehnologije, ker pol niti ne prestopijo k treningi. Ampak vse se da, no. Se pravi, se kontaktira, se pogovarja, te stvari jaz imam rad na osebnem nivoju, no. Okay. Veliko bolj naredim pač, kot bi rekel, tailor-made, se pravi. Ja, zdaj direkt za kolesarja. Ne mi povedi, zdaj si odpeljal ta maraton, ki je bil nek cilj v letošnji sezoni, da ga odpeljaš, ko imaš pa za naprej kakšne cilje? Trenutno nimam cilja, trenutno. Jaz pač resetiram, zdaj bom malo uživo, pa si bom pa postavil. Zato, ker pač letošnjo leto je bilo malo posebno, tudi pač službo sem imel, take stvari. Okay. Imam druge cilje, ne na koleso toliko, vzdržujem. So pač malo spolnjeni pakci letos, ker časovno mi ni vse skup zneslo. Tudi nisem se mogel optimalno pripraviti, tako da zdaj razumem tudi tiste, ker imajo zelo malo časa, koliko je to težko vse skupaj vzeti, ampak moram reči, da sem bil kar zadovoljen, no, s tem, kar sem dosegel v tem času, ampak glede ciljev je pa tako, se mi zdi, da me če dalje bolj vleče tudi spet nazaj malo na mountainbike. Sploh v teh časih, ki hočem malo odklop za glavo, malo manj številk, mogoče nimam, na mountainbike nimam par metra, delam dosti bolj občutko, da se je spet malo pripravil za gorsko kolo. Ok. Daj, greja pa pol še za konc, da nekako zaključva z nekim nasvetom za začetnike. Kaj bi vsakmu, ki začne s kolesarjenjem, kaj bi jim svetoval, kako se lotijo
kolesarstva, zdaj, ali je to v trgovini, ali s nekimi treningi, če hoče napredovati. Kakšen je tvoj nasvet? Kupiš kolo, pravilno velikost, bike fitting. Potem pa, če si želiš malo več, mogoče res investirati v kakšne treninge, da v tistem času, ko ga imaš, načeloma so vsi malo omejeni s časom, narediš čim več za napredek. Veliko ljudi pravi, jaz se grem pač na klance, zgonam in to je to. Ja, vse do ene meje boš zelo hiter napredek. Potem se bo postal, pa ne boš več videl, ali boš izčrpan. Pač te stvari so pol ključne. Če imaš, ne vem, dobrega trenerja, rečeš, imam 10 ur na teden, imam 6 ur na teden časa, ti zbirati izkoristo optimalno. Tak, te nasvete. In mogoče sploh v teh časih, ko je pač ful velik služba, napor v službi, da ne razmišljaš o tem, kaj boš danes pa počel, kako boš naredil, ne vem, ali bo mogel danes napolno klanc, ne vem, karkoli. Imaš ti napisan trening in odfuraš tisto. Sploh še lahko voziš zdajle, ajde, poleg te prave opreme, kolesa, te prave nastavitve, a sploh še lahko voziš brez tudi športne prehrane. Se mi zdi, da na kolesu vsaj, ne vem, vsaj meni se zdi ful pomemben. Jaz si sploh ne predstavljam, ko bi brez elektrolitov šel na bajk. Dobar, le, vse se da. Mislim, ja, se... Vse se da, vse se da s pravilno prehrano, ampak glede na to, kakor je to vse skup instant ratar, zdaj, pa glede na to, da nimamo časa, je hrana zelo pomembna, ne. Jaz recimo zdaj vidim sploh te regeneracijske napitke, ki jih imam, da če ne vzamem, čist osnove, sem naslednji dan lahko povožen, ne. Mislim, ok, sem ti treniraš kar dosti, ja. Zelo velik, da pa sem se pogovarjal o kolesarju, jaz sem še zmer mnenja, če greš ti dvakrat na teden na kolo, ne rabaš med recovery, da se pravi regeneracijskega napitka, če se pa začneš enkrat redno voziti, bom rekel tako, za dvakrat na teden zelo dobro je imeti elektrolite, to je, kar to se je, tiče pa vsega ostalega, je pa še lepol, ko se ti začneš res redno voziti, pa energy gele ali pa energy bare, če ne morajo če ne prebavljajo gelov. To se mi zdi pa že skoraj, da ne nujno zlo na kolesu, zato ker res dobiš instantno energijo. Ker ni to, da rečemo, karkoli si narediš za v žep zadi, vse traja, prebava in tako naprej. In se mi zdi, da to je pač uno, kar je tako nujno potreben, če se ti hočeš začeti malo več voziti. Si kakšni bojo zdaj rekli, ja, pa se imaš Haribo bombončke zadi in to ješ. Ampak, mislim, ja, sej. Ja. Sem tako, ne vem, ja. Jaz vem, da sem se navadil, sem se na gele, ne vem, če grem 2 ure plus, imam zihar, parih sabo, pa elektrolite, vse ostalo, pa šele, ko se začnem, rečemo, regeneracijske napitke. Če se vozim več kot 4-krat na teden, začnem, drugač pa sploh ne jemljam, ker se mi zdi se tako, kot da sem narstran vrgu. Ja. Ne, sej, to je to, ne, če se ponavlja trening večkrat na teden, da rabeš hitro regeneracijo, take stvari, pol sigurno je to zelo, zelo fajn stvar. Pač ved, moraš da je imati, malo moraš biti pač izobražen glede tega. Sploh pa malo daljši, ne, kakor je 2 ure plus. Tist problem je, ki vidim, da eni hodijo na kolo zaradi hujšanja in pol med kolesom hujšajo, ne. Ne jejo nič. To je pol, največja napaka. Ko pridejo domov, pa pojejo za 3. Ja, ampak, ja, sej, ampak če bi vedel, da okrog aktivnosti, lahko ješ ful, bolj, ko gre stran, če dalje manj, bi bilo že, taka osnovna stvar, bi bilo že veliko narejenega, no. Ne. Sam ne na kolesu hujšati, takrat je najslabši. Ne. Ok, mislim, da so vsaj za prvič, da sva dosti povedala, itak se boš še kaj vrnil. Daj, mogo. Tako da, hvala vsem, ki ste spremljali. Če imate še kakšen vprašanje za Mateja, kar napišite v komentarje spodi, pa bo ne, mogoče Matej jutri po jutršnjem zbral enega, ki bo pač dubil tale t-shirt, ki ga imam jaz. Tako da to dva bomo podarili, če to dva komentarja, una dva ta dubla in to je to. Skratka, za naprej, te podcaste bomo delali zato, da se vi čim bolj izobražujete, da imate neko, da dobite neko znanje,
ker zdaj toliko novih kolesarjev, tako da če imate kakršen kol, ko bi rekel, nasvet za me, ko bom to vodil, kar povejte, se ne bojim kritik, sploh so zelo dobrodošle, vsaj za me. Črno pico me naslednjič. Ja, tako da, evo, to je to, Matej, še enkrat hvala, ker si bil naš gost, vi kaj komentirite, boste dobili majco. Če so kaj pozabila, če vas kaj zanima glede treningov, pejte na Matejova spletno stran mlifecycling.com. Bo dobila še polhen preobrazbe čim prej. Čim prej, ja. Tako da to je to. Uživite, pejte še na approvecycling.com, registracijski bonus 10 evrov, free shipping, pa mislim, da dobite še bidon gratis. Lahko pa prek mene. Pa mislim, da še... Evo, pa še njega lahko spremljate, če dobite njegovo kodo, bo še nekaj popusta, pa še 3% cashback je za vsak nakup. Na koncu imate za ston, no? Ja, na koncu za džabe. Ok, to je bil un plug za na konc. Hvala vsem, ki ste spremljali, gledali. Če vas karkoli zanima, Mateja lahko kontaktirate, jutri bo poln DM-ov. Če nam govorim tako, bom čez 5 minut. Sprav, nasleden cilj Vršič. Span? Ja. Ne. Okay. Ne, ker svojega rekorda nam več podaril, pa pa mi ni izziv. Ok, ej, ful hvala, skratka, če vas karkoli zanima. Jaz sem vedno na razpolago, Matej bo pa tudi, kar se treningov tiče, tako da... Lepo se vejte. Ja, čau. Čau.